Glavna naloga mojega kabineta v prihodnjem letu bo, to sem že večkrat povedal, da Slovenija po verjetno precej dramatičnih spremembah institucionalnih, političnih in drugih znotraj Evropske unije, zlasti znotraj evroobmočja, ostane v evrski valuti. Temu bo temu najbolj globalnemu strateškemu cilju bodo podrejene vse obveznosti vseh slehernih ministrstv. Seveda ne so tukaj še druge naloge, ampak da bom rekel zelo jasno povem, kam bo usmerjena strateško naloga vlade v to smer.